Dober dan in dobrodošli. Lepo vas pozdravljam tudi v imenu Muzeja in galerije mesta Ljubljane. Moje ime je Julija Hoda, sem kustosinja v galeriji Žigalica in bom danes moderirala posvet o problematiki goljufij s ponaredki umetnin v Sloveniji. Za trenutek še počakam, da smo vsi na mestu. Super. Torej, nahajamo se v družbi kopij slavnih umetniških del, ki so nastale v sodelovanju večjih avtorjev, sodelavcev Marcela Valentinija in ki jih predstavljamo v sklopu razstave Originalni ponaredki. Zdaj, vsako razstavo bom kar ukradla eno misel kolega kuratorja iz tujine. Vsaka razstava pravzaprav je na nek način lahko čas in prostor, v katerem se odpirajo diskusija in refleksija. In prav zato, poleg dejstva, da je bil Marcel Valentini vpleten v verjetno edini primer kaznivega dejanja na področju goljufije s ponaredki umetnin v Sloveniji, ki se je dejansko zaključil s sodnim epilogom, sva želela s sokuratorjem Janijem Pirnatom odpreti tudi to problematiko v sklopu naše razstave. In seveda tudi sam obisk razstave, ki smo ga do sedaj zabeležili, mi nekako potrjuje, da gre za temo, ki zanima ne le stroko, ampak tudi medije in javnost. In seveda sem tudi zelo vesela, da ste se nam danes pridružili v takšnem številu. Imamo pa tudi izjemno zanimive govorce, danes moje sogovornike, ki bojo marsikaj povedali na to temo in se jim seveda zelo lepo zahvaljujem za sodelovanje že takoj na začetku. Z njimi se bom pogovarjala 60 minut, približno 1 uro, nato sledijo vprašanja iz občinstva in seveda upam, da tudi kakšni predlogi. Ne bi komplicirala, ampak bi šla kar na predstavitev naših gostov. Nocoj začela bi z Darinko Kolar Osvald, kustosinjo in vodjo Muzeja slovenske policije, ki je tudi sodelovala pri pripravi te razstave in je bila v bistvu dragocen del tega procesa. Prek Muzeja slovenske policije smo lahko dostopali do podatkov in namigov, s katerimi smo lahko osvetlili celotno zgodbo tega avtorja, prek katerega smo v bistvu lahko navezali na takšne teme. Potem nadalje dr. Ferdinand Šerbelj, umetnostni zgodovinar, muzejski svetnik, dolgoletni sodelavec Narodne galerije in seveda sodni izvedenec in sodni cenilec za področje umetnosti. Čisto na desni strani magistra Uršula Belaj, višja kriminalistična inšpektorica, specialistka na oddelku za premoženjsko kriminaliteto v upravi kriminalistične policije Slovenske policije, in Marija Brus, sekretarka na Ministrstvu za kulturo Republike Slovenije, skrbnica pooblaščenih muzejev, pristojna za konvencije in druge predpise z področja prometa in postopkov vračanja protipravno odstranjenih predmetov kulturne dediščine, z dolgoletnimi izkušnjami, ki nam bo danes znala marsikaj osvetliti. In še v sredini gospod Emil Šarkanj, galerist, lastnik prodajne galerije Hest, ki deluje že več kot 30 let v Mariboru in prav istočasno tudi v Ljubljani, ter dr. Katja Kavklar, restavratorka, vodja naravoslovnega oddelka Restavratorskega centra Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Lepo pozdravljeni in še enkrat hvala za sodelovanje. Tako, zdaj bi pa prešla kar na prvo vprašanje, ki se je v bistvu porajalo o pripravi naše razstave. Namreč razstavo sva zastavila precej raziskovalno in v tem procesu so se pojavili različni termini, kot so ponaredek, kopija, reprodukcija, replika, falsifikat in tako dalje. Gospod Šerbelj, a bi nam vi lahko pojasnili, kaj pravzaprav opredeljuje pojem ponaredek v kontekstu umetniških del? Ponaredek
je vedno tisto delo, ki ima namen zavajanja javnosti, da gre za originalno delo. Pomeni, če je neka kopija, natančen posnetek in se potem plasira kot original tega umetnika, je gotovo gre za goljufijo in to je potem se tudi kazensko preganja, je ponaredek. Če pa je kopija pošteno napisana na hrbtni strani, ker so galerijska pravila, da če se neka slika kopira, mora imeti manjši format kot original in v ozadju potem tudi napisano, kdo je kopiral, kdaj je bilo kopirano in kdo je dovolil kopiranje, normalno tista inštitucija, v katerem je umetnina razstavljena. Če se to pojavi kot kopija, je pošteno kopija. Vemo pa, da potem marsikoga lahko zanese in potem se to ponudi kot original, ki pa seveda dobi potem povsem drugo poglavje vprašanje. Veste, dostikrat se je tudi dogajalo tako, da imamo v našem prostoru slikarji konca 19. stoletja, mojstri, realisti, kot so Ferdo Vesel, Ivana Kobilca. Oni so po naročilu izdelovali kopije za svoje mecene ali pa da so tu tako zaslužili. To je bilo dvojno delo. S kopijo so se urili, teh veščine slikarske, hkrati so pa potem Rubensa, Rembrandta ali pa druge slikarje kopirali za naročnike. Kajti ob koncu 19. stoletja še ni bila velika razlika v pomenu original ali kopija. Ta ostrina se vedno bolj začenja ločevati, tam po prvi svetovni vojni, zlasti še po drugi svetovni vojni. In se je potem zgodilo, da je takšna slika pred 120 leti ali pa še več bila narejena pošteno kot kopija, ponujena tudi kot kopija, potem slika zgine iz pozornosti in se čez kakšne 2 generacije pojavi. In potem se pa pojavi vprašanje, ali je to kopija, ali je to original. Jasno, da če je to znamenito delo kakšnega Rembrandta, svetovnega slikarja, takoj veš, da je to kopija. Tako da je v tem je vedno ta problem ločevati in ugotavljati. Tako da, in to se bo ponavljalo vedno, ponareja se povsod. Celo naše življenje, naša okolica so ponaredki, od živil, od oblek in tako da ni samo v umetnosti ponarejanje. Konec koncev je ponarejanje tudi, če se zlažemo, je tudi to ponaredek. Tako da je tukaj široko poglavje, potem je vprašanje, kot smo rekli, kopija, replika, delavnica tega slikarja. Kaj je za to delavnica ali pa rečemo šola? To so pa dosti široki pojmi in ne moremo za vsakega umetnika reči, to pa je njegova šola. To gre res za ateljeje, ker se je zavestno vzgajalo mlade kadre. Če je naslednik mojstra, je pač naslednik mojstra. Vzamemo recimo Tintoretta, vemo, slavni beneški maneristični slikar iz konca 16. stoletja, on je imel 30 pomočnikov, od tega gotovo 10 mojstrov, ki so seveda vsi težili, da bodo tako slikali kot mojster. In to se je nastalo v ateljeju in danes to čisto pošteno pripišemo Tintorettu ali pa njegovi delavnici. Se pa potem, ko pa mojster umre, se delavnica razpade in ti gredo potem za svojim, lahko rečemo, zaslužkom naprej. Tukaj pa nastane potem dostikrat težava pri atribuciji. A je to Tintoretto, dam same takšen vzorčni primer, a je to nasledstvo ali je to delavnica. In seveda okrog tega se potem pa postavljajo potem te dileme v stroki, umetnostno-zgodovinski, restauratorski stroki, kajti eno oko, ena stroka ne more popolnoma odgovoriti na neko vprašanje, je to original ali ponaredek. Tako da je tukaj najbolj obetavno sodelovanje med umetnostno zgodovino, ki ima svoje izkušnje, svoj pogled, in pa restauratorji, ki imajo pa seveda z prirodoslovnimi raziskavami pristopijo tisto, kar naše oko, ki ni rentgensko, ne more zaznati. Tako da uspešno preprečevanje, odkrivanje je lahko samo v sodelovanju z strokami. Super, da ste to izpostavili. Recimo tudi namen tazga dogodka je, da se nabere več strokovnjakov, da se deli znanje in mnenja. Pri problematiki terminologije ste izpostavili seveda, da ponaredek je vedno načeloma povezan s prevaro, oziroma z goljufijo. Mogoče vprašanje za gospo Belaj.
Katere vrste goljufij pa ste zasledili? Se pravi, goljufije z področja ponaredkov umetnin. Med vašim delom, kakšne vrste teh goljufij ste zasledili, poleg prodaje recimo? Zdaj, če govorimo o vrstah umetnin, to se pravi, največkrat gre za ponarejanje umetniških slik, občasno zasledimo kakšne ponaredke umetniških kipov. Seveda pa ne smemo pozabiti tudi na dokumentacijo, ki spremlja umetnine, tako da se srečujemo tudi z ponarejanjem dokumentov, to se pravi ali o izvoru ali o, ne vem, da je bil neka umetnina v neki določeni ustanovi, recimo galeriji ali pa muzeju. Tako da to ima tudi zelo velik pomen, tako da moramo tudi to preverjati, ne samo same umetnine, ampak tudi so dokumentacijo, ki spremlja umetnino. Kaj pa vrste goljufij? Verjetno se največkrat srečujete s kaznivimi dejanji, ki so posledica neke kupoprodajne pogodbe. A so še kakšne druge vrste goljufij na tem področju? Goljufija je pač goljufija. Goljufija je pač, da nekoga spraviš v zmoto in si s tem pridobiš protipravno premoženjsko korist. Zdaj, vkolikor pač ne pride do pridobitve te premoženjske koristi, gre pa lahko za kršitev materialnih avtorskih pravic, ki je pač po Kazenskem zakoniku drugo kaznivo dejanje. Tukaj gre pa recimo, če bi nekdo samo javnosti predstavljal neko delo kot delo nekoga drugega, ampak s tem nič zaslužil, ne. To se pravi, lahko dobiš neko premoženje pač za svojo korist ali pa tudi ne, tako da imamo dve različni kaznivi dejanji. A pa se vam zdi Slovenija recimo z geopolitičnega vidika zanimiva za takšne goljufije? Mogoče glede na velikost našega trga ali pa na geografsko umestitev. Naš trg, recimo, mi zaenkrat smo zaznali samo ponaredke predvsem Zorana Mušiča, ki je tudi svetovno zelo zaželen, bom tako rekla. Medtem ko ponaredke drugih avtorjev so pa dosti redki, no, bom tako rekla, medtem ko kipi so zelo zanimivi, od Boljke kipi so zelo zanimivi. Zdaj tukaj so tudi težave, ker njegovi kipi so sporni zato, ker niso vsi uštevilčeni, nimajo vsi žigov in zelo težko dobimo strokovnjake, ki bi nam dejansko lahko ugotovili, a gre za pristnost, za pristne kipe ali ne, tako da obstaja neka zbirka oziroma katalog zdaj njegovih del in s tem si bomo lahko dosti pomagali, ampak ne bi rekla, no, toliko, da je Slovenija zelo pomemben trg z vidika ponaredkov. Gospa Brus, bi morda še vi kaj dodali? Ja, mi smo prvič na en tak poskus goljufije, mislim, jaz na tem delovnem mestu sem naletela v 90-ih letih še, ko so skušali pridobiti izvozno dovoljenje za ponaredek Gogenovega dela, pa drugo pa Kokoško, ne. In sicer sta bila oba lastnika, sta se pojavila istočasno, praktično zahtevo po izdaji izvoznega dovoljenja in bilo je to čudno, zaradi česar smo bili potem tudi v kontaktu s kriminalisti, ki so ugotovili, da gre kar za da gre za več sumov kaznivih dejanj, ni bilo samo ponarejanje, ampak so bili ti ljudje očitno vpleteni še v neka druga kazniva dejanja. In sicer se je primer iztekel tako daleč, da so peljali dela na sodno izvedensko mnenje v Nemčijo in je bilo ugotovljeno, da gre za ponaredke in to je bil potem postopek naprej, kjer se je, ne vem, kako je potem bil sodni epilog, je bil širši, ne, to ni bilo samo za ponaredke, ampak še razna druga kazniva dejanja oziroma goljufije. Seveda se je takoj pojavil sum, da bi šlo tukaj za originalno delo. Pozneje so bili še kakšni poskusi, da bi skušali tako delo z dokumentom, ki ga izda državni organ, bom rekla žrtvi, kupcu, potencialnemu, dokazovati kot originalno, ker to potem pomeni, je nek spremljevalni dokument, ki bi dal težo originalnosti dela. Tako da praksa je bila potem, da če ni bilo res dokazane provenience, je avtor neznan. In se je tudi že dogajalo, da so bili ljudje razočarani, ko potem niso dobili pravega imena na izvozno dovoljenje. Seveda pa
Hkrati pa se je potem tudi stvari malo raziskalo, prijavilo in tako naprej. Ja, pri teh goljufijah je vsekakor nevarnost, da je oškodovana tudi kakšna institucija. A ne? Na kakšne načine pa se lahko ponaredki, po vašem mnenju, po vaših izkušnjah legitimizirajo prek institucij, recimo dražbenih hiš, galerij, prek dokumentov, kot ste omenili? Dražbene hiše so vedno bolj pozorne. Tako da ta situacija se vsaj potem, kolikor spremljamo, izboljšuje tudi z izrazito aktivnostjo UNESCO, evropskih institucij in tako naprej, da sprejemajo uredbe, direktive, predpise, skratka, ki so vsi usmerjeni v to, da se sledi provenienco. In dražbene hiše so glede tega zelo pozorne, tako da mi smo tudi že dobivali vprašanja iz dražbenih hiš, recimo gre za legitimno delo, obvestila in tako naprej. Namreč zelo ji pade ugled, če proda ponaredek, ne. Nobena dražbena hiša si ne želi, da bi bila v mednarodni javnosti prepoznana kot dražbena hiša, ki ji ne moreš zaupati. In te dražbene hiše imajo sodne izvedence, ne sodne, imajo svoje izvedence, svoje cenilce, imajo dokumentacijo in tako naprej. In če se slučajno kljub vsemu zgodi, ampak tukaj govorim pa o originalih, da je provenienca sumljiva, odreagirajo. Skratka, če morate biti pravočasno, ne, da že ne zaide v privatne roke delo, vrnejo, sprožijo postopke, da se delo vrne in tako naprej. Pri ponaredkih je pa zagotovo, so pa tudi sigurno zelo pozorne, da ne pride do takih goljufij, ker to zelo, zelo okrni njihov ugled. Se pravi, na dveh nivojih, se pravi in na ponaredkih in na protipravno pridobljenih originalih, ne. No, pa če gremo morda par korakov nazaj in vzamemo za primer en ponaredek, pogledamo njegovo življenjsko pot. Gospod Šarkanj, kaj se v bistvu zgodi, kadar vidite eno delo, za katerega sumite, da je ponaredek? Kakšna je ponavadi praksa in kako pogosto se to dogaja? Aha, bi vas sam prosila za mikrofon. Ja. Ni tako pogosto. Pridejo pa, glih, se pravi, zdaj slučajno lahko povem, danes mi je en gospod enega bolka prišel pokazati fotografijo, ki ni ta prav, in včeraj zvečer sem v eni galeriji fotografiral Tisnikarovo risbo, ki tudi nedvoumno ni Tisnikarova. K nam pa ni, mi smo imeli pred leti en primer Vena Pilona, ki smo ga sprejeli v prodajo z vsemi papirji, ekspertizami. Tam se moram zahvaliti gospe Bredi Ilih Klanšnik, da je pogruntala tudi in na koncu, ki smo imeli interesente, je bil celo užaljenost ljudi, da ga ne prodamo. Bi ga kljub temu imeli. Tisto pa nedvoumno je bil ponaredek, mislim banalne, prav en del slike je manjkal, ki so naredili. Tako da, če pa stranka prinese, jaz ne moramo zapleniti likovnega dela. Jaz bi lahko, ampak jaz se v glavnem takoj povem, da ni to ta pravo, potem odnesejo. Če bi jaz to prevzel, oziroma pol bi verjetno mogel od njih to odkupiti, pa potem dati prijavo. Jaz stranki zapleniti ne moram, ne. Če pa lahko samo nekaj, ko je gospa rekla za dražbene hiše, pred časom je bil, en mesec nazaj, en bolka na dražbeni hiši, smo jim mi mail poslali, da ni ta pravi, je Miha Bolka jim še poslal mail, pa smo glih danes videli, da je že cena objavljena, so ga prodali, kljub temu. Sicer banalno nizka cena, ampak je bil Bolka prodan. Kakšna je pa recimo situacija s spletno prodajo, ki se verjetno zdaj veliko uporablja? Na spletu boste videli veliko ponaredkov, ne vem, mogoče kateri ta, tu mi je vseeno, umetnine na prodaj, neka spletna stran sem videl,
bolke dobiš po naročilo, kakšne velikosti hočeš, akvareli od slane so vsi ponarejeni. Nažalost, tudi moram priznati, akvarela od slane je, da so mi že okvirjevalci rekli, če slana spet dela. Tako da jih je veliko slanih akvarelov ponarejenih. Pa že sin od slane tudi objavil na Facebooku fotografije ponarejenih podpisov. Eno so podpisi, ki je stalno problematično, ampak že pri sliki oziroma pa akvarelo vidiš, da je zelo, zelo slab. Hvala. Galeristi verjetno veliko sodelujete tudi s cenilci in z sodnimi cenilci, sodnimi izvedenci. Gospod Čerbelj, a bi nam vi lahko razložili in opisali, katere metode preverjanja pristnosti običajno uporabljate pri vašem delu? Veste, uporabljati takšne metode, to je seveda povezano z izkušnjami. Pa še tako izkušnja, ki jo imaš, pa tudi previdnost, se potem pokaže lahko, da se tudi lahko, da pride do pomote ali pa do atribucije, ki ni zanesljiva. Zato sedaj sodni izvedenci in cenilci se dostikrat v zahtevnih zadevah uporabljamo pomoč restauratorjev. Kajti restauratorji so tisti, ki odkrijejo recimo primer nekega dela, deluje učinkovito, recimo delo nekega impresionista, vse naslikano tako, da oči pokažejo in bi lahko rekel, to ta in ta slikar, najbolj pogosto recimo jama. Ampak restauratorji, ko vzamejo pigmente v analizo, pa se ugotovi, da je akril. Akril pa se šele pojavi konec 50 let. In je že samo ta kemična sestava barve že odgovori na vse, da to ne more biti. Ali pa recimo neko starejše delo, točno sploh restauratorji poznajo kemijo, kdaj se kakšni pigmenti pojavijo. In če se recimo cinkvajc pojavi na baročni sliki, veš, da to ne bo, ker je to barva, ki koliko vem, se pojavi na trgu tam leta 1820-30 tako. Ali pa problem pruska modra barva je z konca 18. stoletja, ampak marsikdo bo hotel posnemati kakšno ikono ali pa renesančno tablo, pa bo uporabil modro barvo. Tam se je uporabljala druga barva, tam je bil veliko bakremni sulfit uporabljen, če je bil več denar, je bil ultramarin. Vidite, to pa oko tudi izvedenca ne more ugotoviti. Zato je tukaj res tesno sodelovanje med restauratorsko stroko, ki ima za to znanja in pa tudi tehnične postopke, s katerimi lahko prodrejo v globino tega problema. Zdaj, tule imamo tudi razstavljeni dve deli, eno s certifikatom, eno brez. Kako se pa recimo lotevate ugotavljanja provenience? Ja, če vidim Picassa, potem je stvar zaključena. Normalno, ali pa če se nek znamenit slikar pojavi, recimo, vzamemo se tudi zdaj pojavi kakšen Grohar. Poglejte, Grohar je 1911 let umrl, tako je bila potem že pregledna razstava. Se je sledilo Groharju. 1961 je Stelej izdal detaljni seznam Groharjev del in da se danes pojavi nek Grohar, pomembno delo, je res sumljivo. In če slika ima zanesljivo provenienco, veliko podatkov, bolj ko ima slika opremljeno osebno izkaznico, je to že sumljivo. Veste, kako bi lahko potem te slike šele danes prišle na površje, če ima pa tako zanimivo in bogato preteklost. To je, poglejte, leta nazaj se je pojavila slika Štemarski vrt od Groharja. To smo vsi v stroki so takoj ugotovili, da ni to. Zdaj se zopet ta slika kroži. To pa zato, ker se pojavlja takrat, zdaj bo kakšnih 10 let, zato ker bi se to delo moralo zaseči. Pooblaščena inštitucija bi mogla to delo zaseči in ne bi bilo več dileme, ko bi se stvari na novo pojavljale. In to je pri nas še tako odprto vprašanje, kot je recimo vprašanje odlitkov. Mi nimamo jasno določeno, ko se odliva v brono, koliko odlitkov pa še velja za original. To tam zelo različno. Če zelo strog umetnik bo imel odlitek samo kot en
odlitek ordinal, so pa lahko 3, 4, 5, to je stvar dogovora. Ampak to pri nas ni razčiščeno in mi bi mogli pravno to, rečemo, odgovorne stroke stopiti skupaj in se dogovoriti tudi z umetniki, kakšen je postopek, koliko velja odlitek za original, če je ena od nič ali pa 2 od nič ali pa 3. Potem se pa že mora ustaviti. Potem pa kar gledajte, koliko Meštrovićev kroži okrog, da je kar zabava, tako da bi lahko z njimi kar napravili celo galerijo. In to so te nedorečene stvari. Ko sem pa rekel, če se znamenito delo pojavi, je tukaj res problem. Je pa res, da si tudi kolegi med seboj pomagamo, sprašujemo se, tudi obračamo na določeno galerijo. In smo tudi, recimo, za tega omenjenega Pilona je bilo tudi od poznavalcev, kar so kasneje povedali, da so se prav namučili, da so lahko prepoznali, da ne gre za pravega Pilona. Tako da to je zopet sodelovanje stroke ali pa celo 2 izvedenca, imate svojo izkušnjo, vsak svojo in sta na podlagi svojih izkušenj potem lahko se en drugemu pomagata ali pa izrazite dvom. Če se že dvom pojavi, je že velik korak naprej. Odlično, hvala, ker ste odprli vsa ta vprašanja, jih bomo naslovili v kratkem. Mogoče preden nadaljujemo pa tudi to, kar ste omenili, sodelovanje tudi z restauratorskim centrom, z restauratorji. Nam lahko prosim razložite, kako pa poteka vaše delo, kako potekajo naravoslovne analize, katere metode uporabljate pri preverjanju pristnosti umetniških del? Ja, hvala. Jaz bi tudi najprej poudarila, da vsakega naročnika usmerim še na umetnostne zgodovinarje, ker samo moja ekspertiza velikrat ne more zadoščati je samo kot en kamenček v mozaiku, samo kot en delček zgodbe. Ne. Sicer pa je ponavadi odvisno od tega, kakšno delo imamo. Jaz sem se do zdaj največ srečevala z slikami, pač mislim, da kar največ krožijo. Ne. In je odvisno od tega, kakšno delo imamo v pregledu in pa ali imamo možnost neposredne primerjave z poznanimi avtorjevimi deli. Se pravi, v vsakem primeru se mi lotimo analize materialov slike. Če je možno, odvzamemo vzorce in vidimo tudi načine nanosa barvnih slojev. Če pa ni možno, obstajajo pa tudi metode, da samo z napravami pridemo do slike in jih ob tem ne poškodujemo, se pravi, da v bistvu neinvazivno rečemo temu, analizo naredimo materialov v sliki. Zdaj obstajata 2 načina, kako potem ugotavljamo, ali bi bilo to delo lahko original. En način je, da imamo neposredno primerjavo z avtorjevimi deli, ali pa recimo obstajajo določeni članki o določenih avtorjih, ki so bili malo bolj raziskani. In v tem primeru primerjamo znana dela, se pravi potrjena avtorjeva dela z našimi raziskavami. Tukaj žal nam manjka precej baze, ne? Se pravi, smo zelo omejeni, impresioniste imamo kar povzorčene, žal pa drugih avtorjev malo manj. Sem imela pa ravno jeseni eno izkušnjo, tudi ene galerije, je gospod, se pravi lastnik galerije, vprašal hčerko avtorja, je ona posumila, da gre za ponaredek in je ponudila delo iz istega časa v analizo, se pravi neposredno primerjavo sem imela med dejansko potrjenim delom in pa tem vprašljivim delom. Se pravi, to je ena opcija. Druga možnost je pa, da pač, če nimamo tega, predvsem gre tukaj za starejše avtorje, v zadnjih recimo 50 let je to malo težje, da pa, tako kot je že doktor Šerbel omenil, če so materiali v sliki, ki jih v času avtorjevega življenja še ni bilo, potem seveda to delo ni moglo biti avtorjevo delo. Sem imela pa tudi, v zadnje pol leta sem imela kar nekaj primerov, tudi jeseni spet je en drug galerist prinesel enega impresionista in kaj se je zgodilo? Slika naj bi nastala recimo v 20 letih, gospod je umrl v 50 oziroma 40 in v vmesnem času so pigmenti novi nastajali. Ne?
In zdaj, jaz sem našla te nove pigmente, ampak slika ne bi pa nastala pred nastankom teh, oziroma pred uveljavitvijo teh pigmentov. Kako zdaj to interpretirate, ne? Tukaj se pa zdaj jaz nikoli v svojih ekspertizah ne potrdim, da bi bilo lahko avtorjevo delo. Vedno napišem, ne vem, da pigmenti ustrezajo ali pa materiali ustrezajo materialom, ki so obstajali v tistem času, ali pa da so sorodni, kot imamo avtorjeva dela. Ne morem pa jaz reči, to je ta avtor, ker mi manjka še ena ekspertiza z nasprotne strani, se pravi, umetnostnega zgodovinarja. No in tako, se pravi, ta interpretacija, ne, recimo posebej v tem zadnjem primeru, ki sem ga omenila, dopušča zelo široke možnosti, od ja do ne, ne. In tukaj je pa vsekakor pomembno, da še sodeluje nekdo drug, ki z drugega vidika pogleda na to isto delo. Na podlagi takšnih analiz in ekspertiz se pa potem dela lahko znajdejo tudi v kazenskih postopkih. Kaj se z njimi zgodi? In tista dela, za katere je dokazano, pravzaprav, da gre za ponaredek, kakšne so prakse, kje jih hranimo, kakšen je njihov status? Ja, v primeru, da mi dobimo prijavo oziroma da sami zaznamo, da je nekje na voljo nek ponaredek, seveda ta predmet zasežemo, torej ima predmet status zaseženega predmeta in ga shranimo v pristojni inštituciji. Mi seveda nimamo ustreznih prostorov za hrambo takih predmetov, kot so umetniški predmeti, zato se vedno poslužujemo nasvetov oziroma pomoči Ministrstva za kulturo, ki nam dejansko pove, katera institucija je najbolj primerna za hrambo takih predmetov. Največkrat so to ali Narodna galerija oziroma kakšni muzeji ostali. Zdaj, dokler mi ne dokažemo, da je to dejansko ponaredek, je to bom rekla, v posesti policije, seveda v hrambi te pristojne inštitucije, ampak mi moramo pač dokazati, da gre za ponaredek, in ko podamo kazensko ovadbo, mi te predmete skupaj s kazensko ovadbo predamo tudi državnemu tožilstvu. In oni potem naprej speljejo kazenski postopek, najprej seveda tožilstvo in potem sledi sodišče, ki pa potem v nadaljevanju odloči, kaj se bo s temi predmeti dejansko zgodilo. Torej, nismo mi tisti, ki odločamo, kam bodo predmeti, ki so dokazano ponaredki, kje bodo končali, ampak sodišče vedno odloča o tej zadevi. Kakšne so bile pa v preteklosti prakse? Se je vedno zaseglo ali se jih je tudi dalo uničenje ali pa celo vračalo? Zdaj, mi imamo možnost, da že v sami kazenski ovadbi predlagamo tožilstvu oziroma v nadaljevanju seveda sodišču, da se ti predmeti ali uničijo ali pa dajo v neke znanstvene, raziskovalne ali pa izobraževalne namene. Zdaj, kolikor sem jaz seznanjena, vse zadeve, ki smo jih mi obravnavali, še niso prišle do končnega epiloga, tako da ne vem, kaj se bo zgodilo s temi predmeti. Predvidevam pa, da so ti predmeti še vedno v hrambi teh institucij, kamor jih mi namestimo. Sem bila pa seznanjena, da se je v preteklosti že dogajalo, da je prišlo do vračila teh spornih predmetov in so dejansko pol po nekem časovnem obdobju, nekem daljšem časovnem obdobju, ko se je pozabilo javnosti, kaj se je dogajalo, so se znašli spet v obtoku, ne. Temu se pač želimo izogniti in zato smo zdaj pač prišli na to prakso, da že mi predlagamo v svojem dokumentu, da se ti predmeti ali uničijo ali pač dajo v te raziskovalne, izobraževalne namene, pač pristojnim inštitucijam, da seveda ne pride spet do tega, da pridejo take zadeve v obtok, torej v prodajo, ne. Kakšna je pa lahko vloga policijskega muzeja v kontekstu izobraževanja in ozaveščanja o ponaredkih? Hvala lepa. Ja, Muzej slovenske policije je v bistvu bil ustanovljen pred več kot 100 leti ravno v edukativne namene, in sicer pod imenom Kriminalistični muzej. Tedaj je v bistvu, so se v njem zbirali primeri kaznivih dejanj
In do tega muzeja so imeli dejansko dostop samo strokovnjaki, ki so se ukvarjali z preiskovanjem in odkrivanjem kaznivih dejanj. Tako da je bil to za njih skratka študijski kabinet. Ko se je policija seveda začela odpirati javnosti, je tudi ta kriminalistični muzej bil pred 30 leti približno odprt širši javnosti in sicer sedaj pa z namenom preventivnega osveščanja javnosti o kriminaliteti. Skratka, namen je, da se javnost, da je zaželeno, da se javnost seznani s kaznivimi dejanji, ki se dogajajo v okolici, da se lahko o tem ogne ali pa potem, da če pride do česa, da lahko ustrezno sodeluje z policijo. To je skratka namen našega muzeja, vendar tu moram pripomniti, da dejansko nobenega primera ponaredkov se v preteklosti ni ohranilo. Namen skratka je v prihodnje pa seveda oblikovati tudi to zbirko v edukativne namene. Hvala. Super. Gospod Čerbelj je prej že odprl eno pereče vprašanje, ne, o zakonski ureditvi na tem področju. Pa se mogoče lahko dotaknemo zdaj te teme. Gospa Belaj, bi še vas prosila, da razložite, pravzaprav kateri pravni akti urejajo to področje v Sloveniji, področje ponaredkov, goljufij s ponaredki umetnin. Ja, to je pri nas samo kazenski zakonik. Kot sem prej omenila, je 2 kaznivi dejanji sta, ki to urejata, opredeljujeta dejansko goljufija, kot tako ponarejanje in pa kršitev materialnih avtorskih pravic. Zaenkrat smo obravnavali ti 2 kaznivi dejanji vedno, največkrat seveda goljufijo, v posameznih primerih pa tudi to drugo kaznivo dejanje, torej kršitev materialnih avtorskih pravic. Žal pa druga kazniva dejanja niso povezana z ponaredki umetnin. Ker tudi samo kaznivo dejanje goljufije ni neposredno povezano z, nikjer ne opredeljuje posebej umetnin oziroma umetniških predmetov ali pa stvari posebnega kulturnega pomena kot nekatera druga kazniva dejanja, ampak kljub temu opredeljuje, da kdor drugemu pač na nek prevarantski način, bom tako rekla, želi z namenom pridobitve protipravne premoženjske koristi nekaj pač predstaviti kot originalne in da gre dejansko takrat za goljufijo. V večini primerov pri prodaji umetniških del gre za zasebne prodaje, ne, za privatne osebe. Kdo pa potem lahko sproži, poda kazensko ovadbo? Ja, tukaj ni ovir, ne. Prijavo lahko poda kdorkoli, pač sumi, da gre v nekem primeru za ponaredek. Lahko tudi mi sami začnemo s preiskavo kaznivega dejanja, če zasledimo neko informacijo, recimo tudi v kakšnih medijih, lahko sami pač začnemo z zaznavnim dokumentom in začnemo v smislu preverjanja suma kaznivega dejanja goljufije oziroma pač, da gre za neko ponarejanje. Ker ti 2 kaznivi dejanji sta uradno pregonljivi kaznivi dejanji, kar pomeni, da mi ne potrebujemo prijave, ampak lahko sami na podlagi lastne zaznave začnemo s preiskavo. Seveda pa največkrat začnemo z našim delom, z obravnavo, torej kaznivega dejanja na podlagi prijave kakšnih strokovnjakov ali občanov, ki se mogoče majčkeno bolj spoznajo na pač področju umetnosti in na podlagi tega potem preiskujemo, ugotavljamo dejstva, okoliščine in tako naprej. Tako da kdorkoli lahko poda prijavo. Mora biti to oškodovanec ali ni nujno? Ni nujno, da je to oškodovanec. Lahko tudi nekdo, ki je recimo v kakšni izložbi v neki galeriji opazil in se mogoče spozna na umetnost oziroma na ta umetniška dela in posumi, da gre za sum kaznivega dejanja in mi potem, vkolikor je izražen sum, seveda zberemo obvestila, zasežemo delo in seveda preko preiskave skušamo dokazati, a je to dejansko ponaredek oziroma je pristno delo ali ni pristno. No, galeristi so vsekakor osebe, ki imajo veliko priložnosti, da se srečajo s takšnimi primeri. Tudi vi, gospod Šarkanj, imate nekaj osebnih izkušenj. Kakšno pravno varstvo je pa recimo na voljo galeristom, ki so udeleženi v prodajo ali pa nakup ponaredka?
Ne vem, ni varstvo, edino varstvo, zdaj, če bi slučajno jaz prodal ponaredek, če se dve ga moram plačati, pa če po 20 letih, če hočeš ohraniti svoje dobro ime. Ne moreš druga narediti. Če dovolite še prej samo glede odlitkov pa tega. Jaz mislim, da najbolj enostavno bi bilo vse livare. Livar ne mora odlivati nekaj brez, da ima dovoljenje nosilca avtorskih pravic. Vsaki en mesec bi se livarom pregledalo, kaj odlivajo, pa bi jih dobili in pri nas in v Zagrebu. V Zagrebu so livarne polne slovenskih. Enostavno, če bi se, vem, da je to teže, lahko povedati, teže narediti, kriminaliste med sabo povezali, pa bi hitro dobili. Pa tudi glede naprimer zdaj teh akvarelov od Slane, saj so bliže nekje tudi nekaj meni, ampak enostavno jaz kot galerist, če jaz imam 3-4 akvarele, ki niso ta pravi, se pravi, jaz moram povedati kriminalistom, od koga sem dobil, ta mora povedati, od koga je on dobil, in jaz mislim, če je teh akvarelov danes 1000 na trgu, pa jih nikaj dosti manj, bi se prej ko slej prišel do tega umetnika, ki to izdeluje. Ampak verjetno, če se ne bo enega pribilo na križ, ki to dela, ne bo konca, ne? Okay, se pravi, spet tukaj pride prav sodelovanje z drugo stroko, s cenilci, naprimer. Seveda, gledajte, se mi ne moramo sami. Tako kot je gospod Šerbelj rekel, tudi mi z likovnimi kritiki in z restauratorji, ker restaurator pozna, oni gledajo likovno delo od blizu, vsaki penzel, štrih avtorja bo poznal. On vidi pomanjkljivosti avtorja, ki ga avtor pusti na sliki in ga pozna, se pravi nekdo, ki je 50-100 sliko od enega avtorja videl od blizu, pa tudi katere restauriral, najbolj pozna od blizu, če je možno, pa v kombinaciji kritik pa restaurator. Kdo pa v tem odnosu potem prevzame odgovornost, če se izkaže, da je neko delo ponaredek? To pa imeti se zgodovinar, ki mora napisati, to pa bi bilo tudi drugo. Vsi smo imeli verjetno kakšne ekspertize od slavnega eksperta, pokojnega. Če bi bilo oni zavarovani, najbolj enostavno bi bilo, tako tudi zdravnik je zavarovan za svojo napako, tudi bi lahko bila ta ekspertiza oziroma vsak sodni izvedenec bi mogel biti zavarovan, ker vsak se pa lahko zmoti. Tako da jaz mislim, da je to, ampak verjetno je to dolg postopek. Ja, kar se pa tiče sodnih izvedencev in sodnih cenilcev, je za imenovanje v te nazive pristojno Ministrstvo za pravosodje, skupaj z ostalimi cenilci, ne samo za umetnostno stroko. V imeniku danes jih najdemo manj kot 10 in pri samem imenovanju morajo v bistvu, če se ne motim, zapriseči, da bodo delovali v skladu z zakonom in v skladu z etiko. Katerim etičnim standardom pa so zavezani cenilci? Lahko morda vi odgovorite, gospod Šerbelj. Jaz vsekakor, etični standard je standard sodnega izvedenca ali cenilca, da zavestno pripravi dokument v svojem prepričanju, tudi s pomočjo, ko vedno omenjamo sodelavcev drugih strok, in potem, kot smo ugotovili, pomota je možna in če to sodni izvedenec potrdi, se pač prizna, da je pač bila tukaj napaka narejena. Tako da to je možno. Tako da v večini primerov sodno-izvedenska mnenja so pozitivna in držijo tako. So pač zdaj tudi čas je, da se tudi te stvari vedno bolj zaostrujejo. Poglejte, 20-30 let nazaj se je pavšalno reklo, tako, to je ta slikar pa kar veljalo. Danes pa zaradi razvoja vseh strok, tudi večje kritičnosti, postane meja med originalom dosti bolj ostro zarisana, kot je bila nekoč. Kot smo prej omenili pri restauratorjih, kot je gospa povedala, da oni se ne zjasnijo, a so to barve tega slikarja. Poglejte, okoli leta 1870 se pojavi tuba.
Pomeni, to je bila revolucija v slikarstvu. Takrat so lahko slikarji šli slikati na prosto, plener, ne samo akvarel, olje so sabo nesli. Ampak te tube oni niso izdelovali. Bile so velike trgovine z slikarskim materialom. Vemo, ko Grohar piše Jakopiču v München, daj nabavi mi to barvo, pa to barvo. Jasno, da so ti slikarji kupovali pri isti firmi. In zato restauratorska stroka lahko ugotovi, ja, ta pigment je iz tistega časa, ampak v tistem času so s to barvo slikali številni slikarji. Tako da to lahko samo potrdi čas nastanka. Pa še nekaj. Pred leti se je pojavilo, da so se pojavile na očitno porejenih slikah originalni pigmenti izpred ne vem kolikih let, izpred druge svetovne vojne. Tako, ker so v Beogradu bile najdena zaloga starih barv. In zaloga starih barv je nekdo že vedel, kaj to pomeni, kakšna dragocenost je to, ali pa papirji stari. In se potem, tu je pa potem tisto zelo težko slediti ali pa ugotavljati verodostojnost neke umetnine. Tam pa je potem stilna analiza, tam pa ni več kemična, ampak občutek, ali je to štimak, ali je to tisti karakter, ali je to tisti rokopis. Recimo pred par leti so na Nizozemskem napravili eno posebno študijo. Dokumentirali so vsa dela Van Gogha, ampak tista, ki so zanesljivo Van Goghova dela. In so jih poslikali z nekaj milijoni pikslov. In potem so napravili izrez. Točno določili, zdaj ne vem, ali bom rekel 5 cm kvadrat ali pa 10 cm kvadrat. In 100% zanesljiva Van Goghova dela je računalnik preštel, koliko potez je na tisti površini. Pomeni, vsak, ki ima svoj rokopis, ima določeno število potez v eno smer, v drugo smer ali pa število potez. Nekdo, ki pa kopira, se pa matra, pa še tukaj malo, pa še tam nekaj napraviš. In ko se pri teh Van Goghovih delih ugotovili približno povprečje, koliko pride na eno površino, se zdaj lahko neko delo, ki se pojavi Van Goghovo, računalnik pokaže, ali ima tisto delo presega ali pa ima manj potez, nadpovprečno manj potez ali pa več. Tako da vidite, danes je elektronika, danes je tehnika, danes je fizika, kemija, so tisti merodajni, ki bodo na koncu dali piko na i pri nekem izvedenskem mnenju. Kajti neki stil se lahko tako ponaredi, da posnema, bomo rekli, da danes je marsikakšna galerija v skrbeh, ko se bo lahko kdaj z novimi metodami ugotovilo, da ne gre za tistega avtorja, na katerega je nek muzejski ali pa galerijski prostor zadovoljen ali pa ponosen. Ja, če kar nadaljujem mogoče z gospod Kavkler na to temo, bi me zanimalo, kdo pa je običajno naročnik oziroma plačnik teh naravoslovnih analiz oziroma preiskav za namen presoje in koliko časa to pravzaprav traja? Jaz bi mogoče samo še en kratek dodatek dr. Šerbelju, ker sem ravno danes malo, ker sem se pripravljala na to prebrala, da zdaj umetna inteligenca lahko celo loči med debelino dlak v čopiču v originalni sliki in pa v ponaredku. Se pravi, toliko daleč smo že prišli. No. Ja, zdaj pa, če se vrnemo na vprašanje. Večinoma so naročniki bodisi lastniki galerij, bodisi lastniki del, občasno pa sodelujemo tudi z policijo in sodiščem. Časovno je pa odvisno od obsega. Odvisno od tega, koliko barv analiziramo. Ponavadi najbolj idealno je, če lahko analiziramo vse različne barve na sliki, ker lahko je od 10 barv, ki jih je avtor uporabljal, pač ponarejevalc, 9 pristnih, pa je samo ena izstopa. Zdaj, če bomo samo 5 jih pogledali, tiste ene ni nujno, da bomo zadela, se pravi, našli. Se pravi, najbolj idealno je, da preverimo vse barve, potem je spet odvisno, a delamo neinvazivno analizo, se pravi samo s spektrometrom neposredno na delu, ali vzorčimo. Pri vzorčanju je potem ponovadi še več slojev, ki spet dodatno vzamejo čas. Je pa seveda pol to tudi povezan z toliko večjimi stroški, tako da žal pogosto naše analize omejujejo lastniki z pač zgornjo mejo, koliko so pripravljeni plačati, kar pomeni, da smo potem tudi mi omejeni pri tem, da naredimo samo omejene analize.
In ni nujno, da zmeraj odkrijemo vse informacije, ki bi jih sicer lahko in jih znamo. Kako pa ocenjujete orodja pa opremo, ki jo imate na voljo v primerjavi s tujimi institucijami, s tujimi strokovnjaki? Ja, moram priznati, da je naš laboratorij kar sodobno opremljen. Se pravi, imamo kar nekaj mikroskopov različnih in imamo spektrometre. Spektrometri so naprave, ki nam dejansko z nekim načinom obsevanja določijo točno vrsto materijala. Se pravi, da jaz lahko recimo ločim med titan belo iz začetnega obdobja nastanka in titan belo, ki je nastala 15 let kasneje, in že na podlagi tega lahko recimo določim 15 let razlike nastanka dela, ne? Kar ne pri vseh barvah, ampak recimo ravno titan bela pa je taka zanimiv primer. Sodelujemo tudi z velikimi inštitucijami, predvsem znotraj Slovenije, tako da v primeru, da bi si zaželeli analizo, ki je pri nas ne omogoča naš laboratorij, lahko sodelujemo potem tudi z zunanjimi inštitucijami in pač dodatne analize izvedemo tudi tam. No. Tako da se mi zdi, da je Slovenija v zadnjih recimo 10 letih ali pa 15 kar primerljiva Evropi. Govorimo ne samo za vidika analize ponaredkov, ampak na splošnem dediščinske znanosti. Torej so naši AI se lahko kosajo z ostalim. Kar se lahko, ja. Žal je pa omejitev to, da naročnik omeji število analiz pod količino. Hvala. Morda se lahko zdaj pomaknemo v ta sklepni del. Glede na to, da sem prej omenila, da je bil Valentinijev primer verjetno edini z sodnim epilogom, kljub temu pa obstaja veliko več primerov. Vprašanje za gospo Belaj, kakšne izzive in pomanjkljivosti v kazenskih postopkih ste opazili med svojim delom in kakšne predloge za izboljšanje nam lahko ponudite? Ja, mi imamo predvsem težave z pridobivanjem mnenj glede pristnosti, ker predvsem, če naletimo na neke sporne slike svetovno znanih avtorjev, v Sloveniji menda, kakor smo dobili odgovore, ni ustreznih ljudi oziroma ni ljudi, ki bi imeli toliko izkušenj, da bi dejansko lahko opredelili se, a gre za pristno delo ali pa za ponaredek. Seveda se, tako kot smo prej že omenili, oziroma kot ste že vi večkrat omenili, obstajajo sodni izvedenci pa cenilci, ampak kljub temu včasih ne moremo dejansko dokazati, a gre za ponaredek ali pa za pristno delo. Seveda se poslužimo vseh možnih metod, ki so na voljo, ampak se je že zgodilo, da nismo dobili odgovorov, ki bi zadostili dokaznim standardom, da bi dejansko lahko podali pol kazensko ovadbo proti nekemu storilcu in zadevo pač v takem primeru, če niso podani elementi, da gre za kaznivo dejanje, moramo zaključiti s poročilom, kar pomeni, da se taka sporno delo lahko oziroma se vrne tistemu, ki je bilo zaseženo, kar je pa ni naš namen, ampak namen je seveda, da se to odstrani s trga, kot sem že prej rekla. Ampak v takih primerih pa žal lahko pride do tega, da se vrnejo dela. Ni nujno, da je to dejansko ponarejevalec, pač nekomu, ki želi prodati ponaredek oziroma ve, da je ponaredek, pa ga želi prodati. Gospa Brus, kaj pa se vam zdi, po vašem mnenju, tisto področje, ki je najbolj neurejeno, ki se bi ga dalo urediti, a so v preteklosti že potekali kakšni poskusi zakonske ureditve, pa če so, kaj je šlo narobe? Torej, Ministrstvo za kulturo se je precej angažiralo pri ureditvi statusa sodnih izvedencev in cenilcev z tega področja. V primeru, ki sem ga že omenila, smo namreč dobili kot spremno dokumentacijo tudi cenitev sodnega cenilca takratnega. Jaz sem komaj verjela, kaj
sem dobila pod roko, kar ne bi bil profesionalen izdelek. Sem bila šokirana, drugi tudi. Namreč sodna cenitev je bila v smislu, če je original je vreden toliko, če pa ni original je vreden pa pač toliko manj. Ne? Potem sem še pozneje v nekih drugih primerih dobila vprašanje, mislim, da je bilo z financ, kaj pravzaprav cenilec sploh mora realno narediti, kako mora ceniti. Seveda mora ceniti konkretno sliko, če je ne more oceniti, ker ne ve, ali je original ali ne, je dolžen napotiti stranko na izvedenca, če ni sam izvedenec in mora pridobiti izvedensko mnenje. Oziroma, če je tudi hkrati izvedenec, ga mora priskrbeti, če je izvedenec za to področje. Če ni, mora stranko napotiti na ustreznega izvedenca. V nobenem primeru pa se ne dela cenitve tako, da če je original, če pa ni, je pa toliko. Ne? In ministrstvo se je takrat, ker je bilo stanje na tem področju še, mislim, res problematično angažiralo, ker za to stroko umetnostno ni bilo združenja. Druge stroke imajo združenja cenilcev in izvedencev, ta stroka ga nima. In je potem vstopilo v postopek, nekako je prevzelo to funkcijo zato, da bi izboljšali stanje, da se pač zahteva določene kompetence izvedencev in cenilcev. To smo sicer dosegli. Vendar potem se je spremenil tudi zakon, pri katerem smo tudi sodelovali, to je zakon o sodnih izvedencih, cenilcih in tolmačih, pred nekaj leti je bil spremenjen. In ta zakon tudi prinaša, na spletni strani je dosegljivo, kako mora biti izvedensko mnenje oziroma cenitev, kateri so elementi cenitve. Ne nanaša se posebej na umetnostno stroko ali kakorkoli na kulturno dediščino, ampak določa, da mora imeti, katere elemente mora vsebovati cenitev. Tudi potem sem dobila pod roke cenitev, ki teh elementov ni vsebovala. Ampak ta zakon zdaj ima tudi razne disciplinske postopke, omogoča in tako dalje, ne, za tiste, ki kršijo določila zakona. Dogaja se tudi, da sodno zapriseženi cenilci uporabljajo svoj status tam, kjer ga ne bi smeli. Namreč svoj žig lahko uporabljajo samo, kadar od njih to zahteva, kadar jim to naroči, kadar mnenje naroči sodišče ali upravni organ. Ministrstvo za kulturo teh mnenj ne naroča. Mi bi ta mnenja recimo potrebovali, kadar jih potrebujemo v postopku odkupov predmetov dediščine, absolutno se ne poslužujemo tega, da bi zahtevali mnenja cenilcev, ker morajo muzeji sami znati ovrednotiti, narediti ekspertizo in ceniti umetnine oziroma predmete, ki jih želijo odkupiti. Se pravi, tudi to, ali se jim podtikuje original, podtikuje ponaredek ali odkupuje original. Namreč, če nekdo želi, katerikoli kupec, se lahko pri pridobitvi cenitve, lahko se obrne na sodnega cenilca. Ampak cenilec je v tem primeru v položaju kot vsak drug ekspert. Lahko je to ne vem, nekdo, ki dela na akademiji, profesor, poznavalec nekega avtorja, in njegovo mnenje je v tem primeru toliko vredno kot mnenje izvedenca, sodno zapriseženega izvedenca ali pa cenilca. Torej, cenilci morajo točno vedeti, kdaj lahko se sklicujejo na svoj status in to zakon določa. Tako da smo v tem primeru nekaj poskušali, na koncu je vedno dejstvo, da to je specifično področje. Namreč gradbena stroka, ne vem katere druge, večina drugih strok ima neke tabele, imajo neka pravila, imajo neke tarife in tako naprej, naša stroka tega nima. To je res zelo personalno delo, specifično, vsaka slika je ne morete ovrednotiti po kvadratnem centimetru, po ne vem, po starosti in tako naprej, zato ker izvira iz 17. stoletja bo vredna toliko. Ne, to je toliko parametrov, da je vsaka slika zgodba zase, če se opredeli, saj so še drugi predmeti od ur do ne vem česa vse. In zato je to čisto specifično področje,
in nima nobenih posebnih meril in je na koncu v bistvu vse odvisno od osebe. Kako se nekemu delu posveti, kako ga utemelji in tako naprej, ne, in kako ga prepozna. Tudi bi želela reči glede avkcijskih hiš v splošnem, ne, imajo recimo neke svoje eksperte, etablirane avkcijske hiše zelo pazijo na to, kaj prodajajo, ne. Seveda se pa pojavlja vse mogoče, še posebej po spletu in je treba biti izjemno, izjemno previden. Tako da si kar težko predstavljam, kako nek človek, ki želi kupiti umetnino, je kar veliko delo, da pride do tega, da res kupi original. No, pa kar nadaljujem s to mislijo, vprašanje za gospoda Šerbelja in za gospoda Šarkanja. Kaj bi pa vam pravzaprav najbolj pomagalo v tem procesu, pri odkrivanju ponaredkov, pri presoji avtentičnosti in na kaj moramo biti, recimo, kupci umetniškega dela pozorni? Ja, kaj bi nam najbolj pomagalo, ko sem razumel? Ja, veliko sodelovanje strok. Ko smo že prej ugotovili, da samo en profil stroke ne more pri kompliciranem vprašanju, če gre za umetnino, odgovoriti, lahko veliko pripomore in utira pot pomočni drugi stroki, tako da nam drugi pomagajo. In jaz mislim, da tukaj je najbolj sodelovanje med umetnostnim zgodovinarjem pa zavodom, mislim, z restauratorskim centrom, tako kot recimo na tehničnem področju imaš inštitut Jožef Stefan, ker bo določeni profil tam našel pomoč pri, recimo pri, če gre za neko poškodbo, gre za poškodbo stroja, lom stroja. In v tistem stroju se bo potem ugotovilo, ali je to tovarniška napaka ali je nek drug vzrok. Zvedenec tehnične stroke bo ugotovil vzrok posledice, do česa je, kako je prišlo, kaj je stanje, medtem ko inštitut bo pa ugotovil, ali je bil tukaj material, ki je odpovedal, ali je bila neprimerno vzdrževanje, to so pa potem posledice, ki dajo skupno potezo, pod črto, tako pač je prišlo do teh posledic, kot pri nas tudi, ko se potem odločamo dokončno, ali zavržemo neko trditev avtorja, trditev za gre tega avtorja, ali pa da je avtor prisen. Da tukaj, v tem. Vi ste prej omenili, da ne morete zaseči dela, če sumite, da gre za ponaredek, a ne? Mislim, se to bo verjetno gospa Belaj prevedla, nimam nobene pravice, če nekdo stopi v galerijo, pa če to ni pravo, pa da zaplenim. Verjetno ne. Ne, vi ne smete, pokličete pa nas, pa mi zasežemo. Ja, tako je. Tudi to sem že naredil. Tudi mi dva sva že direktno govorila. Sem že naredil. Preko ste vprašali, kaj lahko naredimo, da bom rekel mogoče sebično, kupovati likovna dela v normalnih galerijah, pa da jih lahko verjameš, pa jih lahko stalno loviš. Jaz še stalno pravim, da je 70-80% je takih kufr galeristov, ki prodajajo, pa ker je tisto ceneje, pa marsikdo raje kupi od enega kao pod roko, da bo sigurno ceneje, ampak tam se pojavljajo glavni ponaredki, ne. Slišali smo tudi, da je izjemno pomembno, da imamo recimo dostop do primerljivih del, a ne, s katerimi lahko izvajamo primerjalne analize. Kakšen bi bil pa recimo pomen ustreznih prostorov in ustreznih depojev za Muzej slovenske policije? Ja, hvala. Ja, ravno to. Mi smo se malo ogledali naokoli v sorodne muzeje, policijske muzeje v tujini in dejansko nekje nam je cilj, da v prihodnosti zagotovimo ravno primerne prostore za hranjenje likovnih del. Kajti naš policijski muzej predvsem hrani vse druge vrste predmetov in umetnine zahtevajo posebne pogoje. Tako da cilj nam je torej ustrezne prostore urediti in če se potem vzorujemo tudi po drugih, recimo finski policijski muzej oziroma celotno Finska, do zdaj, kar sem gledala okoli, ima to področje
že kar zelo dobro urejeno, ampak mislim, da so to leta in leta delali na tem, tako da Policijski muzej ima res tisto funkcijo, da se v njem ohranijo vsa ponarejena dela, ki se kjerkoli zasežejo pri policijskem delu. Trenutno imajo svojo zbirko 1500 del, obsežno razstavo, dveletno, ki je na ogled, torej v preventivne namene, izobražuje, educira in tukaj vidim cilj te v bistvu vizijo našega muzeja na tem področju in da se tudi povežemo z drugimi muzeji, s tujino, torej, kot sem že rekla, Finci, z njimi smo kontakte navezali, da povabimo njihove strokovnjake v naše okolje in pa recimo Hrvaška ima že tudi na ta način, ker je začela že ustvarjati svojo zbirko, ampak do tega je kar dolga pot. Kot smo slišali, naše področje na koncu je od sodišča odvisno, kam bo predmet dan, ker zakonodaja torej omogoča uničenje ponaredkov, če ni jasnih dokazov, se vrne lastniku ali pa da ustrezni inštituciji. In tukaj pri nas imamo kar jasno določeno, v zakonu o kazenskem postopku piše, da se lahko predmeti dajo kriminalističnemu muzeju in na tej podlagi morda je naša kriminalistična zbirka resnično nekje zastala, v nekem obdobju zastala v izpopolnjevanju, ker konkretno pač čakamo, da se tudi kadrovsko izpopolnimo, prostorsko izpopolnimo in upam, da nam čim prej uspe tudi nadgraditi to kriminalistično zbirko. Hvala. Sledili ste verjetno v svojem delu tudi veliko praks iz tujine. Se vam zdi katera zanimiva za naš prostor, da bi se jo dalo implementirati ali pa a morda že izvajate ali pa razvijate gradiva, ki bi lahko stroki pomagala na tem področju? Ravno to, da se ustvari baza ponarejenih umetnin, da se zagotovi pot iz sodišča direktno v to bazo. Kajti, Hrvaška, primer Hrvaška, njim je uspelo še leta 2009 v bistvu doseči dogovore s sodišči, vzpostaviti res to informacijo, da se ne smejo sodniki odločati, da se to da v uničenje, da v bistvu je res ta pot stekla. Tako da tu moramo zdaj educirati inštitucije še, ki se ukvarjajo s tem, kakšen pomen ima dejansko ponaredek, ne da se uniči, še manj pa da se vrne lastniku. No, to je v bistvu ta dobra praksa. In pa recimo, kar se tiče samega odkrivanja oziroma pripravljanja ekspertiz. Na Finskem so povezani policija in ne vem, nismo še v bistvu dorekli, verjetno bomo, ko še zvedeli več od njih, kako, na kakšen način so povezani, če je kakšna zakonska podlaga, ampak Narodna galerija ima pri njih absolutno pristojnost, da dela v bistvu te ekspertize in mnenja za policijo in so povezani policija, muzej finske policije in Narodna galerija kot temeljni akterji na tem področju. Hvala. Hvala lepa, zdaj smo že kar globoko v naši zgodbi. Ali bi še kdo od naših gostov dodal kaj? Še kakšen predlog, ki smo ga morda izpustili, seveda, gospa Kavkler, kar izvolite. Jaz bi mogoče še izpostavila, da moje ekspertize ali pa ekspertize strokovnjakov z področja materiala so zelo zanimive tudi za širšo javnost. Se jih objavlja, žal pa hkrati tudi nudijo podlago ponarejevalcem potencialnim za svoje delo. Tako da sem vedno v precepu, koliko informacij razkrit pri samem delu, tudi naročniku že samemu, da gre pa sploh v širšo javnost, a nekakšni članki pa to je pa kar tako velikrat dilema, koliko daleč razkriti informacije, ki bi bile zelo zanimive tudi za izobraževanje, ampak hkrati pa nudijo podlago za
boljše ponaredke. Ne. Dober pomislek. Težko za presoditi. Na momente si predstavljam. Gospa Brus, boste še vi dodali? Ja. V zakonu o varstvu kulturne dediščine je tudi določeno, da trgovci vodijo evidenco poslov s predmeti dediščine, prav poseben pravilnik, s katerimi predmeti morajo to voditi, če sodijo v te kategorije in tako. Ta pravilnik je še vedno v uporabi. Je pa posledica teh mednarodnih prizadevanj, da bi se tudi trgovce s kulturno dediščino nekako angažiralo v tem, da poslujejo tudi, bi rekla, skladno z mednarodnimi standardi, tudi kodeks etike za trgovce obstaja. Ne? In v tem je en poseben termin dolžna skrbnost, s katero lahko starinarji jamčijo, da je provenienca predmeta preverjena z dolžno skrbnostjo. To pomeni, da so preverjene baze ukradenih predmetov. To pomeni tudi, da je tako preverjena njegova originalnost. Potem pa, ko smo imeli sestanke s starinarji, niso bili preveč naklonjeni temu določilu, ne, ker da zelo težko jamčijo za originalnost ali pa za provenienco predmeta. Tako da pristojnost nad preverjanjem teh evidenc ima inšpektorat, sicer pa kupec lahko v starinarni pač zahteva tudi nek certifikat, potrdilo in tako naprej. Skratka, bom rekla, skladno s pravilnikom lahko starinarji vedno in uporabijo ta pravilnik in tudi sami dajo jamstvo kupcev glede posameznega predmeta, umetnine in tako naprej. Ne? Seveda, izvolite. Mi galerije izdajamo certifikat za likovna dela, ki jih prodajamo. Tako da več ali manj je to, ali imaš račun, ali pa račun in certifikat ali pa račun in to ob enem jamstvo, da in galerija jamči s tem, da je ta pravo. Ja. Ja. V tem trenutku bi odprla še prostor za vprašanje občinstva, tako da če bi kdo imel kakšno pereče vprašanje, komentar ali pa, kar imamo najraje, predlog za izboljšavo na tem področju, ja, prosim, ker prevzel mikrofon, ne, boste dobili mikrofon, bi vas eno prosila, da ga uporabljate. Izvolite. Najlepša hvala, Miha Žorž, Radio Slovenija. Me zelo veseli, da smo danes slišali to debato in hvala Galeriji Vžigalce, da ste to pripravili. Kot je dr. Šerbelj dejal oziroma namignil, da bi bilo dobro vzeti te domnevno sporne likovna dela iz trga, ne? Zato seveda ni zakonske podlage, če policiji ne uspe zbrati dovolj dokazov, kot smo slišali magistrica Belaj. In če tožilstvo ne uspe dokazati tega na sodišču, seveda to nemogoče izvesti. Ampak zanimivo se mi pa zdi, da danes nihče niti z besedico ni omenil verjetno največjega kulturnega škandala preteklega leta, se pravi napovedane razstave v Narodnem muzeju, kjer pa ne gre za eno ponarejeno delo, ampak za celo zbirko, ki je sporna. Policija je takrat napovedala tudi natančno preiskavo. Kako to danes o tem nismo nič slišali, pa je bilo kar odmevno. Mogoče za vas, ki ste z policije. Ni zastavil do zdaj še nobenega vprašanja glede tega. Je pa res, da mi preiskujemo to kaznivo dejanje. Vključili smo tudi tuje strokovnjake, tujino, obrnili smo se na države, iz katerih naj bi izvirala ta dela. Obrnili smo se tudi na slovenske strokovnjake, tudi na restauratorski center, na sodne izvedence, tako da zadeve potekajo, seveda še preverke se opravljajo, tako da bomo dobili vse odgovore. Jaz mislim, da ja, no. Smo na dobri poti, no. Tako. Jaz bi mogoče samo poudarila, da to še zdaleč ni bil edini primer v zadnjem času, samo če pogledamo zadnje desetletje, imamo več primerov, ne, imamo Franca Rimarja, imamo galerijo Kos, najprej je bila, ne, vodja je bil oproščen, ne, zaradi pomanjkanja dokazov, na kar je zgorel depo galerije, skratka veliko primerov
je okoli nas in mi bi jih radi seveda naslovili, radi bi problematiko naslovili, radi bi stvari poimenovali, zato da bi se o njej večkrat pogovarjali in seveda s časoma reševali. Mogoče tukaj tudi recimo v tej sami raziskavi, kaj so dostopni podatki recimo javnosti in nam, ki smo pač to razstavo postavljali. Se pravi, mi smo izhajali predvsem iz medijskih poročil in seveda imajo medijska poročila svoje luknje in tako naprej, tudi kaj lahko objavijo, kakšni so podatki in tako naprej. Se pravi, na tem področju ni veliko natančnosti, ampak seveda to obstaja in to je za javnost absolutno pomembno in predvsem tudi to, da novinarji kritično spremljajo pač dogajanja, zaradi tega, ker samo ta, bi se rekel, clickbaiti, kakor jim jaz rečem, se pravi, vaba za klikanje, kjer so naslovi, ne vem, zgorelo je za 100 milijonov evrov slik ali pa zajeli so za 70 milijonov tega in to je pač celotni stroki in vsem odzame kredibilnost. Kredibilnost odzame tudi medijem in recimo večinoma smo stvari spremljali preko medijev, ampak dejansko medijev pač škandal objavi, ne objavi pa epiloga. To se v bistvu doskrat dogaja, morda zato, ker ni zanimiv ali se ne spremlja na določen način, predvsem pa ne spremlja se na natančen način. In to se mi zdi tudi medijima pri osveščenosti tudi te problematike zelo velik pomen za moje pojme. Zato, ker s tem izobražuje, tako vžigalci smo se odločili, da bomo pač odprli to tematiko, povabili smo tudi goste, zahvaljujemo se seveda tudi družini Marcela Valentinija, ki je bila sploh pripravljena posoditi vsa ta dela, da smo tudi to zadevo na nek način odprli. In bi tudi apeliral seveda na splošno ozaveščanje prek medijev, naj bojo bolj natančni pri svojih tudi teh poročilih, ne vem, da se ne samo škandalizira, ampak da se v bistvu spremlja stvar do konca. Kakšna replika? Iz vrst novinarjev morda? Osebno mislim, tega bi morali v bistvu bolj natančno pa bolj usmerjeno več in jaz sem vesel, da smo v bistvu sploh prišli do teh informacij in v končni fazi smo preverjali tisto, kar smo lahko preverjali preko recimo novinarskih podatkov in tako naprej, da smo sploh prišli do nekih boljših detajlov v tem smislu, da so se odprla sploh ta vprašanja. Torej tudi zasluga novinarjev je zato, da je ta razstava danes v Žigalici. Še kakšno vprašanje? Aha, čisto zadaj, prosim. Rajko Bizjak, Visoka šola za fotografijo. Tukaj se pogovarjamo o primerih seveda ponarejanja slikarstva oziroma tako imenovanih unikatnih medijev, če tako imenujemo, ker je pač vsaka slika samo v eni kopiji in se lahko lepo sledi. Vprašanje pa je, kaj se dela na področju kontrole oziroma prevencije recimo kopiranja grafik oziroma fotografij, kar bo v prihodnje zelo po moje žgoča tema. Tudi kar se tiče označevanja kopij, ponarejanja tudi fotografij. A lahko mogoče to razširimo tudi na sodobna dela? Na sodobna umetniška dela. Fotografiji mi nimamo praktično, ne vem. Fotografiji nimamo, oziroma zelo mogoče eno, dve fotografiji, zdaj druga, ne vem, sigurno bo to problem. Pri grafikah je tudi nekaj problem velikih naklad grafik, kaj so žakleji, printi, ki je praktično že offset tisk, ampak to je zdaj drugo. Tu ima po mojem, ne vem, avtor pravico, če avtor to podpiše, je to, marsikaj je kaj mejnega, ampak to je druga stvar. No, ko se vedno ukvarjamo
stvar, koliko je stara, pa starejša. Lahko rečemo, edini problem je, da ko je starejša, ko je fotografija, mlajši si na njej. Ja, kje je naš mikrofon? Aha. Še eno vprašanje ali predlog? Ja, moje ime je Simon Premrl, jaz sem brat pokojnega Marcela Valentinija. Dosti malo sem bil seznanjen takrat s to zadevo, me pa še danes po toliko letih muči. Prvo vprašanje, to je bil edini primer s sodnim epilogom, ne? Vemo, da je bilo polno primerov, za koji drugi niso bili. Tudi vem, da v tej zadevi ni bil samo Marcel Valentini vključen, ampak so bili tudi drugi deležniki, pomembni v tej kulturi. Nažal so zdaj že 3 pokojni iz tega epiloga, ki bi tudi morali biti sodno obravnavani po mojih vedenjih. To je bil ena bolj globlja zgodba, zakaj je do tega prišlo, kako je prišlo, ni pomembno. Je pa eno vprašanje, ki ga še danes ne vem in nimam odgovora, kje je končalo teh 10 slik, ki so bile obravnavane. Do danes mi tega odgovora nimamo. Bilo je rečeno, da bi mogle biti ali uničene, ali bi mogle biti v policijskem muzeju, ali bi mogle biti nekje v depoju. Na vsa vprašanja že takrat in tudi do danes še vedno nimam odgovora, pa in zna, če mogoče kdo od vas ve, kje so ta dela končana, pa tako, ker so že tukaj organizatorji te razstave, ti kuratorji povedali, iz te zgodbe bi verjetno res nastala ena dobra kriminalka in dober film, če bi se nekdo v to poglobil, kako, zakaj, kako je to nastalo, kako je potekalo. To je za, mislim, za enega dobrega režiserja ena dobra zgodba, če bi se nekdo v njo poglobil. Glavno bistvo moje vprašanje je, če bi mogoče nekdo znal povedati, kje je teh 10 slik spornih, ki so bile v tem sodnem epilogu. Hvala. Ja, hvala. V bistvu te slike so v Narodni galeriji, ampak 8 jih je tam. No, skratka, jaz moram poudariti, vrednost te razstave je tudi to, da dejansko smo začeli raziskovati, to pač je našemu muzeju nekje tudi iz preteklosti bilo dano, da raziskuje, preiskuje sodne arhive in pridobiva sodno dokumentacijo, ki je osnova v bistvu za pripravo teh primerov, ne. In tu smo zdaj po istem postopku začeli raziskovati, pridobivati, dajati prošnje na sodišče in moram priznati, da je kar dolgo trajalo, da se je v bistvu nekje ta dokumentacija se pridobiva, bi lahko rekla še, in od Ljubljane do Cerknice in skratka z večjih sodišč. In na koncu tudi v bistvu je podatek iz sodnega spisa, da so bile galerije slike 8 predano v bistvu v takrat, že ko je bila obravnava v Narodno galerijo in potem smo preverili in dejansko 8 slik je v Narodni galeriji. Tako da, kot pravim, z Narodno galerijo smo se tudi že povezali in v nadaljevanju upam tudi, da bo sledila razstava teh slik iz tega primera konkretno z spremljajočo dokumentacijo in še tudi upam, da drugi primeri, ki so se v Sloveniji pojavili, ampak to je dolgotrajno delo. Tako da ta razstava, ki je tukaj uspela, to je bila ekspres in je maksimalno, kar je lahko velik doprinos. Ampak tisto zdaj raziskovanje, da dobimo pa en pregled vseh primerov, ki so bili v Sloveniji kadarkoli obravnavani, pa dokot so prišli, zakaj niso prišli dlje, to pa je leto, 2, prav gotovo se bomo lahko s tem ukvarjali. In Narodna galerija je potrdila, da bomo sodelovali pri tem in v bistvu bomo tudi povabili druge galerije, druge muzeje, da sodelujejo, če imajo v svojih zbirkah kakšne ponaredke, kakršnekoli informacije, tako da na tem se bo delalo. Hvala. Še kakšno vprašanje iz občinstva, predlog, komentar, misel, kritika?
Če ne, se vam še enkrat lepo zahvaljujem za to, da ste se nam danes pridružili na posvetu. Seveda se najlepše zahvaljujem svojim sogovornikom, ki so marsikaj dragocenega razkrili. Ugotovili smo, da je seveda najpomembnejše sodelovanje med različnimi strokami, da tako pridemo do najboljših rezultatov. In pa seveda ozaveščanje. Tudi sama razstava je potrdila, da zanimanje za takšne teme obstaja, ne samo v medijih, v stroki, ampak v javnosti. In mogoče bi pa zaključila še z enim vprašanjem za gospod Brus. Vemo, da trenutno potekajo vzporedno tudi nacionalni posveti, kulturni posveti za vizijo kulture, a ne, v prihodnosti. Vsi ti predlogi ali pa pomisleki, ki smo jih danes slišali, ste vi pristojni morda za implementacijo takih predlogov ali lahko sodelujete z drugimi ministrstvi pri pripravi smernic za ureditev področja z ponaredki? Delno toliko, kot nam to zakon, mislim, materija zakona omogoča. Predvsem je to, ki kazenski pregon, ne, to je, ki pa ni v naši domeni. V naši domeni so samo določeni prekrški, kjer je pristojen inšpektorat. Vendar pa prav pri trgovanju s ponaredki, mislim, da tukaj gre pa za tipično kaznivo dejanje, ki pa pač ni več v naši pristojnosti. Odkrivanje ponaredkov, obtok ponaredkov. Ja, mogoče, kot je bilo omenjeno, ko gre za označbe, podobne stvari, sigurno, če se stroka tukaj natančno konsolidira, ministrstvo lahko sprejme določene pravilnike in tako naprej, uredbe, ki pač morajo imeti podlago v zakonu. Mi do zdaj nekega konkretnega predloga, bi rekla, kako se lotiti ponaredkov, recimo z označbami, kot ste omenili, ne vem, zlasti pri grafikah in tako, katere so, koliko je odlitkov še primernih in tako naprej. Nimam informacij, da bi kakšen točno tak predlog že dobili. Zakon zaenkrat ne omogoča oziroma nima neke podlage, da bi se posebej sprejemali podzakonski akti za to področje. To bo možno urejati šele, ko se bo zakon odpiral. Je pa pomembno, da se te stvari zberejo, ne, in se naredi predlog. Potem ministrstvo že to umesti v zakonodajo postopoma. Posveti pa potekajo v zvezi z nacionalnim programom za kulturo bolj, ne, in nacionalni program za kulturo prav v to sfero, tako, mislim, kar se tiče zakona, predpisov in tako naprej, prav z tega področja ne vem, da bi bil ravno orientiran, to je res stvar stroke, ki pripravi nek konsolidiran predlog, ne. No, v tem primeru pa upam, da je to prvo od mnogih srečanj na to temo. Hvala lepa še enkrat in lep večer.